Torej, so Slovenija dodatno škodljiv zaradi tega, ker je razlika ali recimo nekontrolirane ilegalne migracije ogrožajo narod, ki ima 100 milijonov duš ali narod, ki ima 2 milijona. Ne. Vsi vemo, da manjši smo in mi nismo največji, žal. Ne, bolj smo v teh primerih ogroženih. In razprava o tem v Nemčiji ali pa Franciji je čist nekaj drugega kot razprava v Sloveniji in večini drugih članic Evropske unije. To recimo naša vlada popolnoma zanemarja. Zdaj, drugi razlog za to, da bo ta deklaracija ali pa ta dogovor, ne, tudi če bo potrjen, zgolj sredstvo neke nove delitve, ne, rekel, nepotrebno v tem času, ko je polno izzivov tako pred Evropo kot pred globalnim svetom, ne, ta delitev se je začela že, ko je bila zadeva sforsirana in glede na to, kjer države so zraven, pa kjer niso. Lahko rečemo, da je to v tem trenutku predvsem neka koalicija nekaterih evropskih držav in arabskih držav. Od dogovora že na začetku, ne, še prej se je ta debata v Evropi začela, so odstopile Združene države Amerike. Danes sem prebral nekje, da ni zdrav niti Kitajske, niti Brazilije. Odstopila je Avstralija in zdaj vsak dan še eno od evropskih držav. Dva dni nazaj je Avstrija, ki je predsedujoča Svetu Evropske unije, jasno povedala na zasedanju Evropskega parlamenta v Strasbourgu, da Evropa tukaj nima enotnega stališča. Vse ene države, ki to podpirajo zaradi različnih razlogov. Nemčija recimo to podpira zato, ker za to deklaracijo skriva svojo slabo vest zaradi tega, ker je leta 2015 povzročila neko krizno stanje, katerega posledica je tudi Brexit. Nekaj, kar je verjetno začetek, neke lahko začetek, se bojim, neke strateške katastrofe v tem delu tega stoletja. Tako da ustrajati na podpori temu dokumentu, ki je protisloven, ki je škodljiv, ne, ki briše nekatere jasne zakonitosti, ki so doslej vsaj obstajale. Ni res, da to zdaj predstavlja nek začetek globalnega urejanja tega vprašanja. Obstaja vrsta aktov, ki jasno povejo, zdaj, kaj je migracija, kaj je begunstvo, kaj je pravica do azila, kaj je varna država, katere so obveznosti držav, ki so članice Združenih narodov in tako naprej. V bistvu ta deklaracija ni korak naprej, ampak zamegljuje relativno jasno sliko, ki jo danes imamo. Še posebej pa stanje, kakršno imamo v pravnem smislu, ki se sicer 2015 ni upoštevalo, v Evropi, ker imamo Dublinsko uredbo, ki natančno ureja, ne, kakšen je postopek pri ilegalnih migracijah v državah članicah Evropske unije. Slovenska vlada, ki je reciklirana vlada tiste vlade, ki je leta 2015 čez Slovenijo nekontrolirano spustila 500 tisoč, ne, ilegalnih migrantov, tudi nekatere teroriste. Motiv slovenske vlade je v zakrivanju svoje odgovornosti. Enak, približno enak, kot je recimo motiv nemške velike koalicije, ki ima tukaj velik delež krivde za stanje, kakršno je. Tako da, glede, Marakeška deklaracija je v tem trenutku delitev, predstavlja neko točko delitve na tiste, ki se zavedajo ali pa ki se zavedamo realnosti trenutka, ki se zavedamo demografske slike v mediteranskem bazenu in nasploh. In ki se zavedamo tudi tega, da tega problema ni možno rešiti, če ga ne rešujemo na samem izvoru, ne, v našem primeru predvsem v Afriki, kjer rast prebivalstva vsako leto dodatno eksplodira. In tistimi, ki vidijo v uvažanju čim večjega števila migrantov iz tujega okolja,
nadaljevanje projekta iz komunističnega manifesta, kjer piše neko socialistično, brezrazredno družbo bomo lahko ustvarili šele potem, ko bomo razgradili družino, narod, vero, zasebno lastnino in zasebno šolstvo. Ne. Zdaj pač so malo spremenili te prioritete, ampak razgradnja družine in naroda je še vedno, rekel, prioriteta teh ljudi, ki se zdaj drugače imenujejo, je pa to še vedno politika kulturnega marksizma. In za njih so ilegalni migranti potencialno novi volivci, ki ne bodo imeli korenin, ki bodo, s katerimi bodo lažje razgrajevali družino in narod. In zaradi tega je ta dokument škodljiv. Če pa hočete še nek globalen pogled na samo situacijo in na hipokrizijo teh, ki pravijo, da zaradi solidarnosti podpirajo Marakeško deklaracijo, pa poglejmo številke o tem, koliko razvojne pomoči je katera država v zadnjih letih ali pa je katera celina v zadnjih letih vložila v Afriko. Kitajska, komunistična Kitajska, ima program za Afriko v višini 60 milijard dolarjev. Združene države so, mislim, da 7 dni nazaj, zato, da bi sledile Kitajski, povečale sredstva v njihovem razvojnem programu za Afriko tudi na 60 milijard. Na leto. Evropska unija, ki nas je polna, ki so nas polna usta solidarnosti in tako naprej, tudi Slovenija, ki daje skoraj 2000 evrov na ilegalnega migranta, ki prosi za azil v bruto strošku doma. Evropska unija pa zadnji podatek je za leto 2016 v razvojno pomoč v Afriki investirala 16 milijard. Ne. Se pravi, trikrat manj, štirikrat manj kot Kitajska, čeprav je to naš problem, ne kitajski problem. Tako da, spoštovani tovariši, tukaj je tisto polje, kjer je treba igrati. Pridružiti se je treba tem mednarodnim naporom za to, da bodo ljudje, ki danes iščejo več sreče in boljše življenje v Evropi in s tem v bistvu, če je to nekontrolirano, Evropo spreminjajo natančno takšno okolje, iz katerega želijo pobegniti, tem ljudem treba pomagati doma.